Prehajamo na tretjo točko, predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o javnem redu in miru v občini Kamnik, skrajšan postopek. Predlog odloka je objavljen v gradivu številka 18, predlagatelj župan, poročevalke pa Maja Sušnik, Nika Ovijač in pa Bogomira Skvarča Jesenšek. Besedo ima gospa Nika Ovijač, izvolite. Pozdravljeni. Občina Kamnik je v letu 2011 sprejela odlok o javnem redu in miru v občini Kamnik. Čas je pokazal, da sprejeti odlok ne zajema dovolj širokega spektra rabe javnih površin in obenem daje tudi premalo pooblastil za ukrepanje v primerih, ko se površine uporabljajo v nasprotju s predpisi ali pa še celo brez soglasja. V praksi se namreč vse pogosteje dogaja, da se postavljajo na javne površine različne predmete, in te rabe javne površine pa v dosedanjem odloku niso dovolj natančno opredeljene. S predlaganimi dopolnitvami želimo zajeti čim širši spekter uporabe javnih površin in s tem posledično povečati učinkovitost upravljanja rabe javnih površin ter v primerih neupoštevanja letega tudi urediti nadzor. Predlagana sprememba odloka se nanaša na dopolnitev 10. člena odloka z dodano 6. in 7. točko, ki natančneje opredeljujeta neupravičeno rabo javnih površin, določata spektor neupravičenih rab javnih površin, in manjša dopolnitev 16. člena odloka, ki se nanaša na možne načine vzpostavitve v prejšnje stanje, tudi po tretji osebi in na stroške povzročitelja. Naj za konec dodam, da v praksi to velikokrat ne bo prišlo v poštev. Gre za ukrepe, ki se bodo uporabljali le, ko bo to res nujno. Občina se je morala namreč do sedaj v takih primerih posluževati civilnopravnih tožb, kar pa je drago za eno in drugo stran, ki sta udeleženi v civilni tožbi, upoštevaje že same višine sodnih taks in tudi dolgotrajno. Hvala, odpiram razpravo v prvi obravnavi delovna telesa svetniške skupine. Besedo ima Robi Prosen v imenu svetniške skupine Liste Sandija Uršiča. Izvoli, Robi. Lepo pozdravljeni, hvala za besedo. V Listi Sandija Uršiča podpiramo predlog odloka, saj ureja nedorečene predpise in daje dodatna pooblastila organom, s katerimi bodo lahko bolj učinkovito urejali področje javnega redu in miru v občini Kamnik. Pri prvem členu v prvi točki pa predlagamo občinski upravi, da razmisli o ureditvi parkirnih mest za avtodome za prehodne turiste, ki se v Kamniku ustavijo za dan in jim s tem omogočimo bolj prijazno parkiranje na zato določenih mestih. Menimo, da bi s takimi parkirišči mogoče prepričali goste, da ostanejo v Kamniku še kakšen dan več in s tem pridobili še kakšen dodaten turističen evro. Hvala. Hvala. Svetnice, svetniki. Ne, bi želel poročevalka odgovoriti na tole. Parkirnih mest. Kar, izvolite besedo. Parkirna mesta za avtodome, kot taka so v bistvu zdaj urejena, oziroma se lahko obravnavajo v okviru pravilnika o oddajanju nepremičnega premoženja občine Kamnik v najem. Ne. Tako kot recimo tudi, če želiš najeti zastojnico ali karkoli. Večji problem v tem primeru vidim, da se določijo parkirne površine za avtodome. Ne? Ker samo ceno najema in to lahko damo v obstoječi pravilnik o oddajanju nepremičnega premoženja v najem. Hvala, še kdo? Ne, potem zaključujem razpravo v prvi obravnavi. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme odlok o spremembah in dopolnitvah odloka v javnem redu in miru v občini Kamnik v prvi obravnavi. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 25 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep v prvem branju podprt. In prehajamo na drugo obravnavo. Odpiram razpravo delovna telesa svetniške skupine. Svetnice, svetniki. Ne, zaključujem razpravo.
Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o javnem redu in miru v občini Kamnik. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 25 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.